Tako je ekipa Bahrain Merida osvojila trojno zmago na državnem prvenstvu v cestni dirki, kjer so nastopili vsi trenutno najboljši slovenski kolesari z izjemo Primoža Rogliča. Mohorič je bil nad zmago razumljivo navdušen. Danes je bil naš primarni cilj v ekipi Bahrain Merida, da zmaga nekdo iz naše ekipe. Želeli smo izkoristiti svojo številčno premoč in to nam je tudi uspelo. Z rezultatom smo zelo zadovoljni, ni pa to tok moj naslov, kot je naslov pač celotne ekipe. Na izredno zahtevni dirki po Mirni Peči in okolici je hitro prišlo do razlik med kolesarji. Mislim, da je ta proga res nekaj posebnega. Mislim, da tudi na splošno v koledarju dirk, ki jih mi vozimo, ne obstaja dirka, ki bi se po težavnosti lahko primerjala z današnjo, ker je pač na štartu tako malo kolesarjev, da ni prostora za skrivanje in gre v bistvu cel dan na vso moč. Dirko je odločila tudi taktična igra. Mohorič in Novak sta do cilja prišla skupaj, potem pa je mlajši prepustil zmago svojemu izkušenejšemu moštvenemu kolegu. Doman se je tudi danes na dirke počutil odlično, res je bil močan, ampak v finalu mi je pač rekel, da mi bo prepustil zmago, ker sem bil po njegovem močnejši in da je tako prav. Ampak tudi on je bil danes res izjemen, popolnoma se je podredil taktiki ekipe. Pred glavno dirko pa je svoj deveti zaporedni naslov med ženskami osvojila Polona Batagel.